Lepo pozdravljeni v novi epizodi. Ja, nekaj časa je trajalo, več kot en mesec, ampak spet se vračamo in upam, da se bom malo večkrat zdaj uspel v novem letu oglasiti. V glavnem, po prejšnji epizodi, kjer smo z 3-0 suvereno premagali West Ham, smo ujeli nek dober ritem in premagali Watford, najprej 5-2 v gosteh, kar je bilo noro, dva gola Belotija, gol Musiale, Longstaffa in pa še avtogol Tufana je bilo dovolj za ugodno zmago 5-2. Potem smo imeli težko gostovanje v Liverpoolu. V 10. minuti je zadev Mohamed Salah, ampak v 11. je Andrea Belotti zanačil in to je bil tudi končni rezultat srečanja, torej 1-1. Andrea Belotti je dobro odigral tudi naslednjo tekmo proti Manchester Unitedu pri nas doma na St. James's Parku. Sicer Belotti je zadev, en gol je dodal še Joe Willock in skupaj smo z 2-1 premagili Manchester United. Potem pa še tekmo v gosteh na Tottenham Hotspur stadionu, se pravi na novem stadionu Tottenhama. Vodili smo 1-0, spet je zadev Belotti, ki je trenutno naš najboljši igralec. Ampak je po 83 minuti Dele Alli izenačil na 1-1. Ampak vseeno, če pogledamo realno, to je zelo dober rezultat. Ko smo končali prejšnjo epizodo, smo bili na 13. mestu, danes se nahajamo na visokem 9. mestu. Rečem visokem, ni še prvo drugo, ampak glede na to, da smo bili v začetku, ki pa lahko to zdaj pogledam, moramo značati, takole, če smo bili v 5. in 6. krogu na zadnjem mestu in smo potem po koncu 12. kroga na 9. je to zelo dober rezultat. Če pogledamo, se pravi zdaj, kakšne stanje v Premier ligi, 3 točke nas ločijo do evropskih tekmovanj. Res da ima Southampton tekmo manj, ampak vseeno nismo prav daleč. Je pa res, da tudi še vedno nas na lestvice kar vabi, ampak ne bomo tja, ne gremo tja, ne. Tako da, če pogledamo, danes nas čaka tekma proti Burnleyju in trenutno, kar se tiče poškodb, rahla poškodba Oskarja, Čaloba je rahlo poškodovan, tako da dva ne bosta igrala na današnji tekmi. Ostalo ni problema, dame te pa malce skrb z rumenimi kartoni, ostalo pa bo. Kar je še dobra novica, mislim, da smo nedolgo nazaj, dajmo klele poiskati, ne pišem, ampak vnovno, za Benjamina Seška smo uspeli dobiti work permit, torej se bo s 1. januarjem vrnil nazaj v našo ekipo in bo eden prvih napadalcev, ki bo igral v ligi, mislim, nasploh v igri, tako da bo delal družbo Belotti v napadu, in pa seveda tudi Wilsonu in podobno. Tako da, če pogledam taktiko, jaz bi vsem prilagodil tudi za Šeška. Malo sem razmišljal, da bi pač, ker igram en save za veselje, ki ga ne snemam. In mi je všeč 3 defenzivici, potem 2 wingbacka in potem 2 sredina, se pravi centralna midfielderja, 1 attacking midfielder in 2 napadalca. Da bi morda tudi tukaj ne, to je druga postavica, čist nekaj drugega. V glavnem, da bi tudi tukaj mogoče počas uvedel kaj tazga. Ampak bomo videli, koga imamo vse, koga lahko pripeljamo, ker trenutno, če pogledamo, nimamo prav veliko igralcev, ki bi lahko igrali na wingbackih, dobrih igralcev, ker je težko igrati, če nimaš dobrih wingbackov, ker morajo pa res imeti veliko kondicije, veliko zmožnosti, dobro zmožnost predložkov podajati, se pravi krosov, dobri obrambi in vse tako. Tako da zdaj le, najbolj, da se kar predstavimo na tekmo proti Burnleyju in poskusimo ohraniti to našo dobro formo. Takole, tole naša je postava, klasična postava, dokaj klasična postava, ni Oskar, recimo, malce tu manjka. Tudi Zajce zaenkrat samo na klopi, ampak zadnjem času ni v dobri formi, tako da tudi ne bomo žrtvovali naše ekipe za to. Igramo proti Burnleyju, ki je trenutno na 13. mestu, torej v teoriji bi mogli biti mi favoriti. Sprememo vlogo favorito seveda, ampak kaj pa to pomeni za samo igro, ja, to je pa seveda drugo, ne. Dajmo malo spodbuditi, zahtevamo zmago nujno. Takole. In tole naše postavite še v tej obliki, prihajamo na St. James's Park. In 47 tisoč gledalcev. 10 stopin, ja, to je neka klasična Newcastle vremenska napoved v tem času. Ja,
Deveta minuta in Saint Maximin že poškodovan. Lower leg injury. Ok. Miguel Almiron. Kaj bo bolj, da na kateri strani je boljši? Levi nogo. Sistem ima nogo levo. Znači, da mu si jalo tukaj na inside forwarda. Tako. Pa njega na inverted wingerja bo boljš, ker bo pač potem v furavo se noter in bo streljal z levo nogo. Ne se skaže, Almiron. Potem, tudi razmišljal sem o Beloti. Gledam, to sem ga zelo ugodno dobil. In kakšne forma trenutno kaže, zna biti zelo v tam... Oziroma, zelo zanimiv za druge, da bi ga kupili. Vemo, da nismo prav... Mislim, je bogat klub, ampak smo porabili veličino našega budžeta. In če bi slučajno Beloti ali kakšen klub hotel kupiti, bi se za njega mogel res zelo skeširati. Pa je potem prinesel še ene 2-3 igralce. Se je naredil med tem pa Sean Longstaff. Odličen prosti strel, mimo živega zidu. Če pogledamo še iz tega zornega kota, takole, po desni strani živega zidu in Longstaff. Zadeva za 1-0 za Newcastle. To je bil šele prvi strel naših. Prvi strel tudi tukaj, ver seveda, ampak... ne gre nam najbolje, bomo pošteni. Želel bi si boljšo igro. Ampak s časoma, po tolkem času smo zdaj že prišli do tega, da je naša ekipa dokaj uigrana, glede na našo formacijo, glede na našo taktiko, ki do zdaj niso imeli, ne, pa med sabo so se malo odigrali, sej, ker precej novih igralcev, zdaj gledam, 1, 2, 3, 4, čak, 1, 2, 3, 4, 4 novi so trenutno, nisem kaj svalil, jaz sem toliko časa že mim, pa sem malo pozabil, nisem zadovoljen z vašo predstavo. Že nekaj časa mimo, odkar sem nazadnje bil v tem sejvu in se ne spomnim točno kaj se, ampak mislim, da smo Musiala, Beloti, potem preparali smo Rajsa in pa Kaluluja. Tako da, ja, so se malo igrali, ok, zdaj že bolj, 7 strelov, 3 je okvir. Smo bolj navarni za še kakšen gol, ampak nismo ga še dal, ne? Spet Longstaff iz kota, ok, še vedno igra. Longstaff, Kalulu. Kaj boste kaj ščarala? Šar, Kalulu, Longstaff v sredino. Vendar izbijajo Burnley. Vidra v kontranapadu, vendar spet do žoge naši. Rice, Beloti. Almiron na levo stran proti Musiali. Musiala, Beloti in tokrat brani vratar Burnleyja. Longstaff iz kota. Pa spet izbijanje, Laskel, Longstaff. Še ena poda? Ne, še en kot, Rice. Pa še en kot, ne? Ampak to, kot je Laskel ustrelil preko vrat. Če se 60 minuta je... prve menjave, pa ne, malo bom še počakal, čeprav Kalulu spet ni najboljši. Damet, ne bomo ga menjali, zato kaj pač rmen. Pač bo dobil rmen karton in bo to. In bo pač eno tekmo počival, če tako pride. Musialo je treba menjati, ker je posem izmučen. Pa tudi ni najboljši igral, bodmo pošteni. Joe Linton gre na mesto Musiale. Na levo stran. In pa Longstaff ter Kalulu. Kalulu je bo treba zamenjati. Na mesto njega Emil Kraft. Medtem je nov highlight. Kalulu naprej proti Longstaffu v sredino. Vendar spet malce pred Belotijem izbijajo igralci Burnleyja. In Joe Linton! Joe Linton z glavo! Longstaff je lepo podal v sredino in Joe Linton pa z glavo. Zadev takole še počasen posnetek. Joe Linton je lepo skočil. Zadev bližno vratnico in Nick Pope ni imel možnosti. Čeprav kot vidimo, njihov najboljši igralc je Nick Pope. Ker... moramo pa pohvaliti naše 18 strelov, 10 ukvir, Burnley samo 3 streli. To pomeni, da smo se res skazali, da smo res zelo napadalno usmerjena ekipa, kar je tudi všeč seveda. Potem pa Burnley na levi in sem se še hodal v prvi strel ukvir, šel tudi v gol. Potem pa bomo malo spustili, time wasting bomo povečali. Takole upočasnili bomo, dal bomo, da se igra naprej. To je v redu. Nadaljujemo še zadnjih 5 minut rednega dela in to je to. Lahko jih še prejzamo, prejem bo konc, če najdem, najdem. Takole. Da bojo z dobro voljo zaključili tudi tekmo in suverena zmaga, zdaj proti nič na San Jose Parku za srake. Žal me skrbi, kaj je z Maximinom. Moram jih seveda najprej vsem
Well done, lads. Koliko se je poškodoval? 9. minuta, da je šel že ven, je kar slabo. Tako da, to zmago smo napredovali na 8. mesto. Southampton ima tekmo manj, ampak so izgubili proti Leicestru. Tako da smo izenačili z 19 točkami, prav tako ima 19 točk Arsenal. Smo blizu mest, ki vodijo v Evropo v naslednji sezoni. Shin Splints, ojoj. Specialistu ga bomo poslali. Imamo denarja dovolj. Tako da... Še 300 euro smo pa plačali za to, da je odigral 60 tekmo. Dobro, naj bo, ampak... Najprej moram pa sve čestitati Johnu Longstaffu, ki je bil odličen na današnji tekmi. 8 zaporednih tekem smo bili premagani. Novinarska konferenca lahko od... malo kasnej. Tudi odgovorim, če pogledamo trenutno Premier League. Ja, smo blizu, ampak do Lige prvakov sigurno še ne. Je res, da kar se tiče financ, smo nočem ti gledati koliko minusu. Za Champions League bi failal. Moramo, koliko bomo mogli kakšnega prodati, ne. Tako da, kar sem govoril, ne, se pravi, ki je Andrea Belotti, 27 let, lihta prava starost. Mi smo ga kupili za 5 milijonov. Kradali smo ga, ne da smo, glavno, če bi ga kdo želel kupiti, bi se mogel kar skeširati 50-60 milijonov vsaj. Ampak ne, oni še model City, ne, njega ne dam. Njega res ne, njega pa ne moramo kar tako dati. To je pa res, ok, to sem, tega sploh nisem opazil, da je model City za non. V redu. Torej, menjava za San Maximina, ampak se Oskar vrne k malu. 2 dni, ja, odlično. Naslednja tekma proti Crystal Palaceu, potem je k malu že tudi spet takoj Chelsea. Tako da je ne par tekem, bo zdaj le kar hitre. Nih za drugo, če pogledamo schedule. Tukaj je zahteven december pred nami, prvi, četrti, potem 11, 15, 18. Tem je malenkost premora do 26, 28, prvi. Potem je tukaj še FA pokal, tako da zdaj bo zanimivo. Javili se bomo spet okrog tega le, Boxing Day-a, tekme proti Evertonu ali pa proti Arsenalu. Kaj takega imamo v planu, potem pa je tukaj, ko pride City. Bomo pa že tudi imeli, da smemo pozabiti, Dani Alves bo že lahko prišel takrat. Maximin je še zmer do 28, še doubtful, se pravi, okej. Kar dolgo bomo brez Maximina, ena še kle celo, tukaj je že cool. V glavnem, ja, znam se to. Malo krajša epizoda, ampak smo se vrnili. V glavnem, v kratkem, pričakujte na tem kanalu še kakšno epizodo od City Skylina, se pravi, slovenske epizode, kako gledimo Slovenijo. Tole, Football Manager, pride tudi, upam, da kmalu. Tako da, za danes je to, lepo se imajte in adijo.